razstavam, ki nosi naslov Uganke celjskega stropa, se v bistvu nekako začne z besedami Franceta Skeleta in pravi, ako se restaurira ta dvorana, pridobi z njo Celje za naše razmere prvovrstno zanimivost, ker je njen plafon unikum pri nas, važen pa tudi kot dokument razvoja slikarske umetnosti pri nas in ostalo vzbuja pozornost umetniških zgodovinarjev. Danes se dio njegove besede, vsaj meni posebno, kot neke vrste preroba. In če gledamo nazaj, res je bilo kar lepo število umetnostnih zgodovinarjev, ki so poskušali razkriti skrivnosti in odgovoriti na uganke, ki jih celjski strop vsak dan prinaša. Na razstavo smo tokrat postavili prvič na ogled dokumente, ki so nastajali v času odkrivanja in restauriranja celjskega stropa. Celjski strop so odkrili seveda po naključju. Vedno je bil tukaj, ob obnovi dvorane, leta 1926, so odstranili novejši nadmeni strop, ki je bil čez tega pripet in ne znam si predstavljati navdušenja, takrat na tem mestu, nekje v tej dvorani stoječega Franceta Skeleta, ko so odstranili novi napadajoči strop in pod njim odkrili tali biser, ki ga mi danes gledamo. Strop je restauriral impresionistični slikar, seveda bolj znanje kot impresionistični slikar na tej strani, katerega zapiske boste tudi videli notri, na razstavi v eni od vitrin, ki je pred restauriranjem popisal stanje ravno kar odkritega stropa. In ti zapiski so se pred dobrimi 3 leti izkazali za izredno dragocen vir informacij. Po drugi strani so pa odprli še nova dodatna vprašanja. Namreč na tej strani zapiše v določenih slikah, da je platno podlepljeno, kar pomeni, da so strop nekoč pred odkritjem, pred restauracijo, ki jo je on izvedel, strop poskušali že rešiti. In to je izredno pomembna informacija za nas vse. Vse nam pove, da strop že v preteklosti ni bil nekaj, kar bi človek enostavno prikril, zanemaril, ampak je bil nekaj, za kaj se je bilo vredno potruditi, da ga ohrani. Kar se tiče razstave, so na ogled tudi drugi dokumenti, ki jih je posodil zgodovinski arhiv Celje. Tukaj se moram na tem mestu seveda zahvaliti, da so odstopili gradivo za čas razstave. V eni od vitrin boste videli izjemno dragoceno grafiko, ki je služila kot predloga za nastanek 4 vogalnih napadalcev neba. Gre za grafiko Ikarja, delo Henrika Bolciusa, ki ga je velikodušno posodil grafični kabinet Narodnega muzeja Slovenije. In seveda faksimili Balbazorjane, v katerih se nahajajo vzori, motivi za 4 letne čase, ki lahko na stropu občudujemo. In med njimi tudi ena grafika, ki prikazuje enega od napadalcev neba, Iksiona, ki bi boste videli potem v tisti